Gospod Patlič, dobrodošel na kavi. Hvala, dobro dan. Najprej iskrene čestitke za Prešernovo nagrado. Hvala. Kaj se je zgodilo, da je komediograf dobil Prešernovo nagrado? To je prvič v zgodovini. Ja, je to nek premik? Je se spremenilo nekaj na boljše, ne? Nekaj dobrega. Jaz sem tako, zdaj imam 75 let, sem desetletja poslušal, da sem humorist, kaj pa da tudi sem, ampak pa ljudski komediograf, kar je vedno malo dišalo, da vse v redu, da pišem, ampak čist pravi pisatelj pa nisem. Ne? Je bilo to malo tako, ja, drugorazredno, bi se temu reklo. Tako ali? Se je malo slišalo, jaz se sam nisem tako počutil. Ker ne biti, ne bom rekel ničimer ali pa domišljav, ampak možda ti ne bi malo tako godilo, če si v nabiti dvorani in se cela dvorana smeje tvojemu tekstu. Kljub temu pa, zlasti, ker sem bil tudi umetniški dramaturg pa umetniški vodja gledališč, sem seveda vedel, da nek nivo mora biti, pod katerega gledališče ne sme. Kaj šele slovensko narodno gledališče, je nek štandard, ki so ga spostavili najbolj Cankar, ki je napisal svoje polemično delo Krpanova kobila, ko je govekar pošiljal na odr Krpana s kobilo, je potem drug dan cela Ljubljana debatirala, ali je spustila 5 fig ali 4, ne? Ja. Je Cankar napisal, to pa ne, če gre gledališče tako nizko, to ni več gledališče, ampak Krpanova kobila. Ne? Jaz sem se tega zmeraj bal. To je ena plat medalje. Druga plat medalje pa je, da sem prepričan, da se morajo ljudje v gledališču zamisliti, jokat, če treba, ampak tudi smejati. Pri nas pa bi si drzno misliti, da je od tistih dveh grških... Živjo, dobro dan, dobro dan. Hvala. No, sva dobila kavico. Ja, vidim, da ste Nikola. Hvala lepa, Nikola. Tudi uhlajena je. Je, ja. Hvala, no, lepa. No, hvala. Hvala lepa. Hočem reči, nek nivo torej je, pod katerega se mi zdi, da se častna komedija ne sme spustiti. Ni pa res, ne, če govoriva o gledališču. Pogled na gledališče je recimo više od Cankarja spostavil še Oton Župančič, ki je rekel, zlasti za dramo, da je gledališče katedrala duha, katedrala slovenskega jezika. Imaš pa druge, recimo veliko krat mi je to govoril velik intelektualc in tudi odličen pisatelj Andrej Hink, ki me je zvabil v dramo, ki mi je pa vedno govoril, Patlič, zapomni si, gledališče je plebejska zadeva, je nastala s teatra na ulici, s komedije dell'arte. Ne samo zidak filozofijo pa neko višjo literaturo, mora biti tudi smeh in je plebejska zadeva. In tu nekje vmes je najboljša resnica, potrebno eno in drugo, to da pri nas je premalo krat to, čemer bi rekel, za ljudi in plebejska zadeva. Moram priznati, da v Novi Gorici z Mlakarjem, Doktor Podmus, Pašion in tako dalje, gojijo ta plebejski pristop z vso odgovornostjo in vidim, da če gostujejo po Sloveniji, jih povso čakajo, veliko krat režira celo moj zed Vito Taufer, ja. Pomeni oboje pač mora biti, mi smo pa glavno imeli to jokajočo masko. In ko sem pojavil jaz, so pač mislili, ker se ljudje smejejo, da mora biti to nekaj plitkega. Ne, komedija ima svoje kriterije, lahko se spusti do ljudi, vendar mora svoje dostojanstvo ohranjati. Če smo že pri humorju, ne? Kaj trenutno slovenski humor? Humor? Trenuten. Ja. Stand-up komedija. To se tudi v vašem, ja, v vašem to govoru... Moram že reči, da me kar vedno malo vzdigne, ko kdo govori o stand-up komediji. Ne nervirajo me stand-up igravci. Med njimi so odlični. Med njimi so sveda tudi malo povprečni, pa tudi kdo, ki misli, da bo s primitivnimi štosi ali pa z nekimi političnimi budicami že dovolj dobro. Ampak tudi to, kar dobri stand-up komiki delajo, pripoveduje, to seveda ni komedija. Vse se ve,
za gledališko delo je osnova dialog. Cele knjige so napisane o tem, kako mora izgledati dialog. Mora biti spopad dveh nazorov, dveh strasti, dveh karakterjev, da potem mora biti več oseb, ker želimo dobiti en družbeni sloj. Meni kdo reče, daj to ne napiši nam komedijo. Za dva človeka ali pa največ tri, brez scene, brez kostuma, da gre ven avto, pa lahko, pa lahko gostujemo. Ja, ne? Ja. Pa lahko tu nastanejo solidna dela. Ampak na ta način ne bomo več dobili Matička, ne bomo dobili Narodovega blagra ali pa Pohujšanja, niti mojega Kolaka, ne, kaj šele Tartifa ali pa Revizore ali kaj podobnega. Torej, jaz se zavzemam za to, da se v gledališču smeje, mora se pa ločiti. Me nič ne moti, ta množica humorističnih nastopov po Sloveniji je prišlo s tem do neke demokratizacije. Prva napaka je pri nas, po mojem, to, da smo se tako zaleteli v politiko. Nekdo misli, če zafrkava politike ali pa se dela z njih norca ali kritizira, da je to že dovolj za humor. To naj gre v politiko, pa naj tam polemizira. Z politike se moramo delati norca, da ves čas preskušamo svoje meje svobode, ker oni imajo včasih moč, da kaj prepovejo. Ne? Že, ampak mogoče se smejati vsemu mogočemo, zlasti po slovenskih televizijskih postajah ne bi se rad na nobeno posebej usedel. Poglejte, se igra veliko nanizank, ki jim pravijo, da so nanizanke komedije. Kjer neki fantje in dekleta, mnogo kje tudi naturščiki, tolčajo neko narečje, brez znanja o tistem narečju, brez lektorja. In veliko krat je celo instant smeh, ne, da spuščajo smeh. To je instant smeh za instant humor in za instant komedijo. Prava komedija, eden drugemu ognja dajmo, mora imeti neke druge lastnosti. Ampak rekli ste, da se humoristi delajo norca iz politikov, ne? Ampak zdaj se že zgodi, da politiki zaidejo na humorističen odr. Ne bi to skomentiral, ni dolgo nazaj je bila, če se ne motim, na ni drugi postaji, ja. So nekoga enega politika pekli na žaru. Kaj je pa vas zaneslo v politiko? Prosim? Kaj je vas zaneslo v politiko? Ja, nitko. Kar nekaj časa, ne? Ja, 14 let sem bil v državnem zboru. To niti tako malo. Predvsem moram reči, da sem bil predsednik pisateljev v 80-ih letih. In takrat so se močno pojavljala vprašanja, ki smo jih prej, jih je partija, pa SZDL, pa oblast preprosto prikrivala. Prišli so na dan po Kocbekove izpovedi leta 75, pomori domobrancev, prišle so zgodbe iz časa NOB, ljudje so začeli pisati spomine na Goli otok ali kaj drugega, recimo naš deseti bratje, umiranje na obroke, torke in tako dalje. In ljudje je to strašno zanimalo, ker pa politika ni hotela na to dajati odgovore. Nekaj časa je tajila, potem je rekla, da je to sovražni govor, so nas spraševali, kamorkoli sem prišel brat svoje črtice, so na koncu ljudje hoteli govoriti in so rekli, tovariš Partlič, kaj pa vi veste o pobojih? Pa jaz prej nisem vedel, sem potem že zvedel v začetku 80-ih, prej pa ne. In mi smo tisti, ki so bili zraven, Ciril Zobec je vedel veliko več, skozi njega klicali in ga spraševali, ti, ki so bili partizani, ampak tudi nas. In je, ko so bile prve večstrankarske volitve, mislim, da se ne bom zmotil, če bi rekel, da je bilo notrnih 12 članov Društva slovenskih pisateljev. Vse se spomnite, Dimitrij Rupel, Capuder, Tone Prčak, Spomenka Hribar, Tone Partlič, sem rekel, bilo nas je zelo veliko, Jaša Zlobec in tako dalje. Ker se nam je nekako zdelo, da moramo biti zraven, če se bo naredila Slovenija, kaj bo usoda slovenske kulture, kaj bo s slovenskim jezikom, kakšna bo ustava, so pisatelji celo eno varianto ustave pisali. Torej je bila druga, danes kome verjameš. In meni se je zdelo dolžnost, da sem angažiran, ko so mi prišli ta ZSMS, mladinska organizacija, ki je takrat vodil Školč, se spomnim, če me vprašate, kaj me je zaneslo, in jutro sedimo v devetih
gledališki pisarni, v mestnem gledališču nekaj tako rahlo potrka, rečem, naprej stopi notri en mlad fant, rdečeličen, se smo še nekaj časa govorili baby beef, tako pa en lep metulček in mi da tako nežno roko in rečem, mi poznate, sem rekel, vas poznam, gospod Školč. Vse ste na kongresu v Portorožu rekli, da boste zmagali na novih volitvah. Ja. Pa rekel, Pardič, jaz sem vas prišel prositi, če bi kandidirali na naši listi. Pa sem mu jaz rekel, ljubi fant, jaz sem bil 17 leti sprejet v partijo na učiteljišču, ker sem bil odličnjak, pa so tam odlične sprejemali. Pa če me pol kdo vprašal, kaj si pa delal v partiji, pa sem rekel, ja nisem stopil, ker sem bil mlad pa nor. Zdaj pa sem star 50 let, kaj naj rečem mami pa ženi, zakaj sem vstopil v vašo stranko, ne? Ja. Pa rekel, ni treba vstopiti, ni treba, vi samo kandidirajte na ZSMS, to je bila Zveza mladine Slovenije, pa še liberalna stranka so si dali zraven. In mi ne bi radi, da bi nas gledali kot mladince. Mi smo že prosili Rudija Mogeta, Ivana Atelška z Velenja, pravi kar ne vem, Petra Glaviča, bo kar nekaj Juga iz Izole, iz Ravnika, bo kar nekaj odraslih. In tako sem rekel ja. In so me v Mariboru izvolili in sem potem bil še 3 mandate. Torej, skupno 14 let. Absolutno mi ni žal, razen, da sem bil en mandat gotovo predolgo. Ne bi smel pristati. Celo v stranki se nisem počutil slabo, čeprav sem šele čez 2 leti vstopil vanjo, ko je prevzel stranko Drnovšek in mi je enkrat rekel, te gledam, ko greš k mikrofonu, če to učejo po nas, ti vedno rečeš, jaz sicer nisem član ZSMS, mislim pa takole. Ja. Če nas pa hvalijo, pa nič ne rečeš, da nisi član. In se mi je nekak zdelo res da in sem potem čez 2 leti vstopil. In zdaj, kakorkoli se zdi ljudem čudno, imel sem veliko prijateljev na Demosovi strani, tudi večina pisateljev je bila tam. Jaz sem se dobro počutil v ZSMS, ja. Dokler je vodil liberalno stranko Drnovšek. Popijeva, objeva malo kavice in nadaljujeva po oblasti. Vi samo kavico pijete, tudi kaj zaigrate? Zaigram, kasneje. Ja, ja, super. Ste pijanist, Žani? Ja. To je moj osnovni. Mi dva imava torej enako sodo ko komediografiji, ne? Ja. Ste pravi glasbenik, kar tako vem in tudi spoštujem. Lahko se vas pa vidi tudi v narodni noši v nekem zabavnem ansamblu, ne? Tudi. To sem jaz, se imam za pravega pisatelja, sem tudi poučeval književnost nekaj, ne? Ja. Lahko pa napišem tudi za kaj ljudskega. In v bistvu eno brez drugega ne bi smelo biti. No, če smo že pri tem ljudskem, recimo, vaš odnos do Slovenije, do slovenstva, kaj mislite? A, to ma, a imamo to, smo, imamo premalo, smo premalo jaz ne čujem, narodnjaki? Jaz ne, no, ta izraz prejemam. Kot, narodnjak? Ja, kot pravi izraz. Ne čujem pa rad dobro na uho, niti rodoljubi, niti domoljubi, kar je zdaj zelo v modi, da moramo vzgajati domoljubje. Cankar se je z tega precej norca delal, z teh rodoljubov. In Cankar je tudi napisal naslednje. Resnično domovina, nisem te ljubil kakor cmeral otrok, ker bi jamral, kakve krivice se godijo domovini, niti z pompoznimi besedami, da sem zdaj malo pozabil, in reče, vsekakor pa globlje od vseh svojih trubadurjev. Torej tisti, ki ima vsak drug dan na ustih besedo, Slovenija, imam rad Slovenijo, moramo biti domoljubi, mu nekak ne zaupam. Če bom jaz zdaj z tega pogovora prišel domov, pa bi stopil skozi vrata, pa bi ženi rekel, joj te ljubim, Milka, koliko te jaz ljubim, bi me takoj gledala, kaj narobe z mano, kje ja. Sem bil, da jih zdaj to razlagam. Zato se mi zdi, da je domoljubje recimo tako čustvo, ki ga nosim, moje bogatstvo in ki ga ne prodajam z besedami naokoli.
pravzaprav z dejanji. In moja simpatija do vas, ne, bodite brez skrbi, nimam moških simpatij, do vas Primorcev bom rekel, je ta, ker sem imel profesorico slovenščine, ko sem bil majhen, ki je pribežala iz Trsta, Primorka, je morala iti, ker oče ni hotel govoriti italijansko, mama in sestre so ostale, oče pa bil nepopustljiv in sta prišla živeti v Maribor. Oče potem tudi z Nemci zgubo življenje v taborišču in ona je seveda jemala slovenstvo, slovenski jezik kot svojo bit, kot, to je ja logično. Je bila jezna, če bi kdo o tem se hvalo, s tem se ni kaj hvali, tu moraš prava dejanja pokazati. In se spomnim, ko je nek fant ji rekel, bila je zelo stroga, pa niže gimnazije so bile vseeno strože kot zdaj osnovne šole. Zdaj jih je ne vem koliko v razredu odličnih, takrat je bil na celi šoli mogoče eden odličen. Pa je, ni mogel dobiti dve slovenščine, ker je pač se ni učil. Pa je rekel, pa rešita, zakaj me s to slovenščino zavrgavate, jaz bom mehanik, zdaj pa se ne bom mogel učiti. In je im rekla, da ne slišim, da se lahko kdo iz slovenščine zavrkava. Moj ata je šel v krematorij, čuto, poslalo se je od sveta samo v enem materinem jeziku, samo v svojem jeziku. On pred njim je bil Mađar, se v drugem jeziku. Ja, ja. To je največ, kar smo prinesli na svet, ni bilo zastojn, mnogi so zaradi tega zelo trpeli, smo podedovali in moramo imeti do tega odnos. In tu se mi zdi prvi korak do tega, bi rekel, da moraš pripadati nekemu narodu. Jaz vem, da sem otrok sveta, da smo globalni, ne ločim ljudi, ne po barvi, ne po veri, po ničemer, samo ali so fejs ali ne. Kljub temu pa smo slovenski jezik skozi tisoč let pripeljali do sem in bi morali biti malo bolj odgovorni, kakšnega bomo predali. Se to sem hotel vprašati, ne? Mi smo majhna nacija, ne? In se z nas zgodi, da v tem globalnem svetu se... Ja, ampak glejte, Džani, so že mnoge jezike že doslej izginili. Ja, ja. Predvidevajo, da bodo še izginjali in je tudi naš na seznamu zaradi majhnosti, ne? Ja. In zaradi ekspanzije seveda, da ne bom rekel samo angleščine, v Ameriki govori več ljudi hispansko, na primer. Ne? Mm. Kapital je nevaren. Jaz sem bil letos nominiran za tisti Bob, ki je seveda, bi rekel, prej neka zabavna zgodba. Ne? Ja. Tam sem rekel, včasih so prišli k nam z orožjem, zdaj prihajajo s kapitalom, ampak s tem mislim to, da ko neki tujci prevzamejo tovarno, že pol ljudi govori v njihovem jeziku. Ne bom rekel, prijem na Borčnikovo srečanje se vse zaradi teh treh ljudi, ki sedijo v dvorani, ali pa petih, se prevaja v angleščino, slovenska drama se Slovenci igra. Slovenci hitro pademo na to, ne? Da, ja, da prehitro, ja. Prehitro in se mi zdi, nič se mi ni treba vsak drugi dan trkati po prsih, jaz sem Slovenec, sem ponosen, da sem Slovenec, sem nimam zaslug, kje sem se rodil. Ampak ravno na primeru Primorcev, ki so prišli po drugi vojni v Maribor, ki je bil zelo nemškutarski, oziroma niti ne, v Mariboru je bilo ob koncu prve svetovne vojne 25 tisoč ljudi, od tega 20 tisoč Nemcev in samo 5 tisoč Slovencev. In kako važno je bilo, da so prišli eni ljudje z dodatnim nacionalnim ponosom. Jaz sam ne vem zakaj, ko poslušam Vstala Primorska, jaz še se ni zgodilo, če je dobro zapeta, da ne bi imel solznih oči. Neki patos me prime, pa se redko tko nad čem razjočem, se mi zdi, da enostavno to je čustvo, ki ga moraš nositi s seboj. Tisti, ki preveč o tem govorijo, niti jim preveč ne zaupam. Začela sva in deva še končati s Prešernovo nagrado. In dve vprašanji. Kaj pomeni dobiti Prešernovo nagrado? Je to slovenska Nobelova nagrada? To ste nekaj... Sem rekel, jaz jo tako gledam. Ja? Ja? Moram vam reči, moče mi ne boste verjeli, ali pa ljudje, ki na jo bodo gledali, mislim, da se kaj delam. Mene na znotraj ni nič pretresla. Ne? Jaz sem danes enak kot pred 14 dnevi. Če bi imel kako bolezen, bi bila enaka.
svoje ljubezni do vnukinje, do hčere je enaka, nič se ni spremenilo, prijatelje imam enake. Torej, meni se zdi, da me naznotraj niti z nekim dodatnjo samozavestjo se mi zdi, da me ni napolnila, ker ko sedem za prazen ekran, pa moram začeti pisati novo komedijo, že 4 leta nosim v sebi, pa mi nekak ne gre, mi to nič ne pomaga. Mi nič ne pomaga. So pa neke nečimernosti, ki jih rad priznam, zakaj se mi pa zdi super, da sem jo dobil. Eno ste omenili vi, to je, da sem prvi komediograf, in sem rekel tem svojim komediografom, smo prišli v prvo slovensko literarno ligo za eno sezono. Se nas bodo spet, bomo spet šli iz nje. Ne? Ja. To je ena nečimera. Sem prvi komediograf, pravzaprav, ki je bil z večine, čeprav se reče tudi, da za mladinsko delo in za nekaj proznega obosa. Ampak v glavnem, zaradi, to je eno zadovoljstvo. Potem je zadovoljstvo, da sem jo dobil Mariborčan Štajerc. No, to je bilo moje drugo vprašanje, ne? Ker se mi zdi, da ste tukaj bili Mariborčani malo zapostavljeni. Ali... Leta 68 je prvo nagrado pisateljsko, oziroma za poezijo, za literaturo, dobil Janko Glazer, ki je večino zbirk napisal med obema vojnama. In so se mu malo posmehovali, tudi Vidmar je tu ga tako odpravil kot enega podpoprečnega pesnika. In malo imamo občutek, da so potem, ko so videli, malo imeli slabo vest, so ga malo rehabilitirali in je dobil 68. leta veliko Prešernovo, prvi je Štajerc, ki je pri nas živel. Sveda je pesnik Pohorja, sveda je pesnik Drave, ampak njegova dimenzija je taka, kot je Šolohov pesni Dona, pa tiste Rusije, tistega dela, je pa svetovne dimenzije, tako je ta velik pesnik Janko Glazer. In potem je v literaturi razen sklada, sem jih dobil sam leta 80, tudi pisalo za satirične komedije, je bil lani Andrej Brvar, ki je rekel, ogromno naredil na razvoju poezije. Na njem lahko študiramo, kako je slovenska poezija postajala modernejša. In sem mislil, zdaj pa je konec, zdaj pa je nemogoče, da bi jo dobil še jaz. Evo sem jo dobil še jaz. To je druga moja mala domišljavost, da sem torej kot Štajerc vendarle dobil to nagrado. Čeprav jo tako redko dobimo in čeprav jo je dobil lani tudi en človek z naših logov. Čisto mirno bi lahko kdo rekel, zdaj pa je že čas za kaj drugega. Tretja taka nečimernost je pa to, jaz sem v Mariboru še zdaj pripadam, ampak žal nas ni več pet, pripadal eni literarni skupini, ki smo jo rekli Mariborska peterica. Forsnerič, Kramberger, ki sta žal pokojna, Jančar, Brvar, Partlič. In evo, vsi trije smo zdaj dobili. Naredili smo se pa skupina zaradi tega, ker smo protestirali proti nekim mariborskim provincialnim kriterijem. Glede, Žani, da lahko vi vodite oddajo na slovenski televiziji, pa da vas imamo za Slovenca, je mogoče prednost, ker ste z Nove Gorice. Ni pa to razlog. Vi morate imeti slovenske dimenzije, da se plasirate v slovenski prostor. Tako smo mi želeli v Sloveniji nekaj veljati, ne samo v Mariboru, sveda mi pa godi. Torej bi rekel peterica, Mariborčan, komediograf, čist po resnici pa povem, da mi je tudi materialni del nagrade prišel zelo prav in je za slovenske kulturne razmere zelo solidna nagrada, 21.000 evrov. Zelo solidna. Če gledam, kaj dobim za svojo knjigo, sem včasih lahko s tem kaj naredil. Zdaj, ponekod tudi ne dobim nič honorarja. Ne? Mi dajo 40 knjig, pa reči jih prodaj, pa lahko to imaš. Ne? Seveda, bi zdaj bil pa že Teslo in domišljavec, če bi rekel, da če kakšna nekdanja ministrica ali pa dekanka ekonomske fakultete napiše nekaj strokovnih mnenj med tem časom, ko je tu v službi med strokovnjaki, za ene druge strokovnjake, ki bi tako morali sami to odkriti, pa jim napiše strokovno mnenje, pa dobi 20-kratno ali 30-kratno višino, so pač drugi kriteriji. Pa se včasih pošalim, tudi zdaj, kar je afera politična,
te neki dodatek plače za budnost. Za budnost. Čeprav tudi to poznam. Ja. Profesori imajo preniske plače, grejo rajše drugam, kjer so više plačene in na nek način so si nekaj izmislili, da bi jim dodali. Ampak kdo mora biti bolj buden? Žani, povejte mi, ko vi pa jaz, ko mi, ki smo ustvarjavci. Tako jaz sem skozi, ne, na vdih lahko pride kadarkoli, noči, če Prešern ne bi bil buden, ko je šel v Trnovsko cerkev, pa je v cerkev prišla Julija, pa pravi, ko sem jo zagledal, ne, srce mi pala, iskra je ognjena. Ki ne da ugasnice zmočil nobeno. No, ki ugasnice ne da zmočil nobeno. Mislim, da bi on ta čas en kip gledal, pa ne bi bil buden, kdo pride. Ja. Se ne bi imeli ne sonetnega venca, ne soneto ljubezni in tako dalje. Časa, če se dela norca. Drugače pa moram reči, da je častna nagrada tudi z tega vidika. Se upravičujem. Jo, jaz sem tako zgovoren, nismo v niste do besede prišli. Se upravičujem. Ja. Hvala lepa, ste prišli na kamo. Je bila čas, da ste me povabili, ja. Vse sem takoj rekel ja in želim še naprej tako fine oddaje. In upam, da zdaj nastaja moj ata, socialistični gulag 2. Mislim, glede uspešnosti. Ja, zdaj kapitalistični. Odlično. Hvala lepa še enkrat. Ja. Na svidenje.